sem začel kot mlad tekmovalec, takrat še v Jugoslaviji in pač tekmoval na državnem prvenstvu. Iz tega se je pač nekako porodila ideja, da začnem pripravljati tekmovalne motorje in kasneje tudi izpušne sisteme. Uspeli smo nekako postaviti strukturirano podjetje, ki odlično deluje na eni strani, na drugi izjemno športno udejstvovanje. Imamo preko 100 svetovnih prvakov, ki so uporabljali naše izpušne sisteme. Najbolj ponosni smo pravzaprav na naše zaposlene, ki vsak dan pridejo z veseljem delati v podjetje in so nek garant, da bo to podjetje tudi v prihodnosti uspešno. V podjetju izdelujemo visokotehnološke performančne izpušne sisteme, izboljšana moč, vozne lastnosti, zvok in ne nazadnje tudi optični izgled so tiste lastnosti, ki jih naše stranke najbolj cenijo. My name is Igor Akrapovič.